Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje, pevke in pevci. Petje je po svoje človekova univerzalna govorica, starejša od rojstva jezikov in nastanka civilizacij. Petje nam je položeno v zibelko kot odrešilna bilka, da zmoremo premagati nečloveške napore in si lajšati življenjske tegobe. Hkrati je petje odlična priložnost, da stkemo prijateljske vezi kot sosedje, sodelavci, soborci, celo kot narodi. Slovenci smo potomci pesnikov. Po svoji narodni identiteti in značaju se pravzaprav vsakomor izmed nas skriva pevec. Tradicija taborov slovenskih pevskih zborov v Šentvidu pri Stični je skorajda ponarodela. Moč petja, ta pozitivna energija ter sporočilnost, ki se pri tem sprošča, pa se slišijo daleč naokrog in celo izven meja naše domovine. Ni naključje, da ostaja to daleč največji in osrednji dogodek zborovskega petja v Sloveniji. Pa ne le dogodek, to je brez dvoma velik praznik. Praznik petja, prijateljstva, druženja in miru. In ko se petje znova zasliši po obdobju tihote in samote, ki nam jo je prinesla dolgotrajna epidemija koronavirusa, je to praznično in zdravilno hkrati. V Sloveniji deluje več kot 2500 registriranih pevskih zborov, ki združujejo 70 tisoč pevk in pevcev. A ta številka je dejansko bistveno večja, saj je v Sloveniji še veliko manjših in bolj neformalnih pevskih zasedb, ki so za družbo enako pomembni, skupaj neprecenljivi. Doživeti takšno pevsko izkušnjo, kot jih ponujejo tradicionalni tabori slovenskih pevskih zborov tukaj v Šentvidu pri Stični, pa je velik privilegij. Letos še posebej se bomo prisluhnili odličnim zborovskim interpretacijam slovenskih ljudskih, domoljubnih, ponarodelih pesmi, ki nas spremljajo od malih nog, pa tudi dlje od nastanka naše mlade države Slovenije. Domovina je bila za mnoge pesniške velikane, poleg ljubezni, vselej hvaležna tema. Prav zato je letošnji tematski izbor po svoje tudi velik poklon vsem slovenskim ustvarjalcem, ki so o domovini Sloveniji lahko le sanjali, da učakamo ta dan, ko bomo živeli ter ustvarjali v svoji lastni državi. Pesem je naša zvesta spremljevalka, na njo se vselej obrnemo, ko nam je hudo, ko smo žalostni in ko smo srečni, pa tudi ko smo preširni, uspešni in ponosni. S svojimi vrednotami, povezovanjem ter prostovoljstvom zborovsko petje močno krepi imunski sistem vse bolj načete in na žalost razdvojene slovenske družbe. Brez dvoma, ljudje glasbo potrebujemo, kot potrebujemo zrak, vodo, hrano in bližino drug drugega. Ta osnovna potreba prinaša veliko dobrohotnega za naše telo, dušo in za družbo. A eno je prepevati tako naključno, sproščeno v avtu, potušen, na sprehodu v gozdu, ob opravilih. Povsem drugo pa je prepevati v zboru, hoditi na pevske vaje, se prilagajati drugim, učiti, izpopolnjevati in nastopati. Veliko odrekanj in vložkov zahteva tak podvig, zato je zahvala vsem zborovodjem, glasbenim pedagogom, organizatorjem pevskih festivalov ter pevkam in pevcem, ki ure in ure prostovoljno in nesebično vlagate v svoje izjemno delo, več kot na mestu. Pa naj gre za vrhunske tekmovalne zbore ali manjše ljubiteljske zasedbe, oboje je, kot rečeno, nepogrešljivo za razvoj naše skupnosti. Mnogim petje predstavlja neusahljiv vir ustvarjalnosti, pa tudi izpopolnitev družbenih zavest ter potreb po družabnosti. Pravzaprav gre za negovanje dvojnega posluha. Posluha za petje in posluha za soljudi. Radi rečemo, da kdor poje, zlo ne misli. Dobrosrčnost, dobra volja, druženje, to je le nekaj izvrstnih stranskih učinkov,
ki jih prinaša petje v zboru. A pri tem ne slavimo le ustvarjalnosti, niti ne navdiha, ki ga najdemo v samem sebi, gre za drug, prav tako izjemno pomemben aspekt zborovskega petja, medgeneracijsko sodelovanje in povezovanje. Premagovanje razlik, odtujenosti, pomankljivosti je močnejše, ko se združijo generacije v skupnem poslanstvu. Kot družba se tako ne naučimo zgolj peti, temveč tudi poslušati, si prisluhniti in bolje razumeti. Spoštovani, pesem je pomlad, ki orosi z ljubeznijo, ki utrdi z odločnostjo, ki potepta z igrivostjo. Vse zlo in slabo, kar človeku stoji na poti, lahko prežene v urbano zapeta pesem. Zato pojmo, naj se dvigne zvonki glas, naj zajadra čez meje, naj objame morje griče in gore, naj seže čez reke, naj seže vsako srce in naj sporoči ljudem sveta, tukaj smo veseli Slovenci doma. Hvala.